Dober večer. V Cerkljah ob Krki se je danes zaključil niz vaj Preskok 2020. Najdaljše vaje v zgodovini slovenske vojske. Najvišji predstavniki vojske trdijo, da so s tem ponovno dokazali, da lahko uspešno delujejo in se hitro odzivajo v kriznih razmerah. Ob zaključku vaje so se predstavile vse sodelujoče enote. Območje letališča pa so preletavali slovenski in zavezniški letalniki. Minister za obrambo Matej Tonin je v nagovoru vojakom zagotovil, da bodo uredili njihov status po 45. letu starosti in zakonom zagotovili 780 milijonov sredstev za investicije v slovensko vojsko. Na letališču Cerklje ob Krki se je s slovesnostjo zaključila vaja Preskok 2020, ki je potekala med 24. aprilom in 19. junijem na širšem območju Republike Slovenije. V njej je namreč sodelovalo 59 občin in več kot 2500 pripadnikov slovenske vojske. Zaključna slovesnost se je začela z raportom poveljnika sil slovenske vojske Mihe Škrbinca. Načelnik generalštaba slovenske vojske, brigadir Glavaš. Vaja Preskok 20 je uspešno zaključena. Enote so pripravljene za mimovoz. Preskok 2020 velja za vajo z najkrajšim načrtovalnim časom, hkrati pa sodi med najdaljše neprekinjene vaje, saj je trajala kar 67 dni. Te vaje so dokaz, da v slovenski vojski še vedno ohranjamo bojni duh in vojaški karakter. Načelnik generalštaba slovenske vojske Robert Glavaš je bil ob tem vidno ponosen. Seveda sem ponosen in zadovoljen, da imamo takšne pripadnice in pripadnike, kot ste vi. Ko je potrebno, strnemo v naše vrste, zato država lahko vedno računa na nas. Glavaš ocenjuje, da slovenska vojska zmore in hoče pokazati, da smo tukaj za Slovenijo, za naše državljane in za domovino, ki nas potrebuje tako v miru, krizi in vojni. Vidno zadovoljen je bil tudi poveljnik sil slovenske vojske Miha Škrbinc. Sem zelo zadovoljen, zato ker sem prepričan, da so enote in pripadniki slovenske vojske na tej vaji prikazali visok nivo pripravljenosti enot slovenske vojske. Medtem, ko so nebo preletavala slovenska in zavezniška vojaška letala in helikopteri, je minister Matej Tonin razgrnil velike načrte in pomoč slovenski vojski. Prav danes je bil na vladi že vloženo proceduro zakon o zagotavljanju sredstev za investicije v slovenski vojski do leta 2026. V zadnjih 10 letih je to največji investicijski paket, ki ga ima slovenska vojska. V naslednjih 6 letih bo slovenski vojski zagotovljeno 780 milijonov evrov. Najprej v opremo samih vojakov, potem za izboljšanje infrastrukture in samih vojašnic, potem predvidena sta 2 helikopterja, eno transportno letalo, pa okrog 50 oklepnih vozil 8x8. Poskrbeli bodo tudi za vojake po dopolnjenem 45. letu starosti. Vi vojaki ste srce te vojske in domovina je dolžna za vas poskrbeti tudi, ko dopolnite 45. leto. Tudi zato smo na ministrstvu že pripravili in že uskladili zakon o obrambi. Naj vas obvestim, da sem do danes dobil veselo novico, da je zagotovljeno dovolj podpore v parlamentu za sprejem tega zakona. Slovesnosti se je udeležil tudi predsednik državnega zbora Igor Zorčič. Njegova prisotnost pa je bila pomembna predvsem z vidika, da bodo v državnem zboru v prihodnjih mesecih obravnavali zakone, ki bodo posebnega pomena za slovensko vojsko. Jaz sem sam prepričan, da slovenska vojska potrebuje neko spodbudo strani politike, neko svetlejšo prihodnost, kot si je kazala doslej. Načelnik generalštaba slovenske vojske Robert Glavaš je prepričan, da bodo tovrstne vaje postale stalnica, kajti s to vajo Preskok 2020 so ugotovili, da si slovenski vojaki želijo takih vaj, z njimi pa dviguje slovenska vojska bojni karakter in pripravljenost,
Ne nazadnje pa si s tovrstnimi vajami dvigujemo ugled tudi v tujini, saj preskok 2020 ni ostal neopažen v NATO članicah. No in z nami je poveljnik sil Slovenske vojske, brigadir Miha Škrbinc. Dobar večer. Dobar večer. Gospod Škrbinc, kaj so zaključki vaje preskok 2020? Po vaše je to v vaše vojaški karieri doslej najzahtevnejši izziv? Ja, morda najzahtevnejši, težko rečem, definitivno pa je to najdaljša vaja, vojaška vaja v moji karieri. Jaz moram reči, da sem danes predvsem vesel, ker se je vaja končala brez kakšnih poškodb, ker se je vaja po moji oceni zelo uspešno končala. Sem pa tudi hvaležen vsem tistim županom, ki so nas povabili v lokalne skupnosti in vsem tistim državljanom, ki so odstopili svojo lastnino, da smo se lahko urili v njihovih gozdovih. Kakšni so po vaše zaključki te vaje, vaši osebni? Ne? Vidimo teren oziroma odziv na terenu tudi med vojakimi samimi je bil izjemno pozitiven. Slovenska vojska si je želela takšnih vaj. Preskok 20 je bila specifična vaja z več vidikov. Ob tem, da je bila najdaljša, je bila pa vaja z izjemno kratkim časom načrtovanja. Bila je vaja, ki smo jo po dolgem času izvajali izključno izven vadišč Slovenske vojske. Bila je vaja, ki je potekala v času krize COVID-19. In z vsemi temi svojimi specifikami smo se na tej vaji veliko naučili. Jaz se ne morem bolj strinjati z ministrom, ki je danes rekel, da je Slovenska vojska še živa. Mislim, da če ne edina, pa smo ena redkih vojska v Evropi, ki je v času krize ne samo polno funkcionirala, ampak še dvignila svoj nivo operativnosti. In mislim, da je to velik dosežek te vaje. Ja, kot že rečeno, ne, prisotni ste bili, če se ne motim, v kar 59 slovenskih občinah. Pravite, tudi minister je to dejal, izjemno pozitivno so vas ljudje sprejeli na terenu. To je nekako popolnoma drugače, kot je bila Slovenska vojska pogosto predstavljena in zapostavljena, kritizirana v medijih. Ne? Kaj nam to pravzaprav pove? Ne? Slovenska vojska je med ljudmi izjemno dobro sprejeta. No, jaz skozi verjamem v to, da je Slovenska vojska visoko spoštovana v Republiki Sloveniji. Jaz se strinjam z vami, da včasih skozi medije ravno ne dobimo tega občutka. Če spremljamo recimo Eurobarometer, je Slovenska vojska vedno nekje okoli 70% zaupanja državljanov in državljank. Jaz sem prepričan, da si to zaupanje tudi zaslužimo z našim trdim delom in pa z našimi uspehi tako doma in v tujini. Zame je to izjemno pomembno. Jaz moram reči, da je bilo tudi opaziti, da so vojaki črpali neizmerno energijo iz tega odnosa, na katerega so naleteli povsod, kjer so se pojavljali. Zdaj nekako želja med vojaki je, da bi se takšne vaje v prihodnje še ponavljale, bi lahko preskok postal stalnica Slovenske vojske? No, eden od sigurno prvih zaključkov, do katerih smo prišli, je, da so takšne ali podobne vaje pomembne in potrebne. Mi moramo spoznavati zemljišče Republike Slovenije. Gre za realne scenarije, ki izhajajo iz geopolitike in ocen, ki jih imamo v zavezništvu. Na podoben način bi se v primeru črnih scenarijev branila Republika Slovenija in vsak smisel ima takšne vaje delati. Zdaj, gospod Škrbinc, ne, pravite, tudi v tujini so to vajo pospremili z zanimanjem. Pisalo se je, govorilo o tem, kaj pa recimo zavezniki so vas pohvalili, kako so se odzvali na to vajo preskok. No, zanimivo je, da so se nam zavezniki celo priključili. Ne, ta vaja se je načrtovala zelo na hitro in je se širila in rasla z potekom vaje. In
po dveh, treh tednih je postala tudi mednarodna vaja. Pridružili so se nam prijatelji Črnogorci, ki so skupaj z nami odhajali v Latvijo in kasneje se je pridružilo tudi letalstvo Združenih držav Amerike. Danes na zaključni slovesnosti ste imeli pa priložnost videti še lovska letala Madžarske in Italije. No pa ne nazadnje, ne dolgo nazaj smo videli tudi prelet zavezniških letal v čast zmage nad COVID-19. Tudi to je bila neka posebnost, ki je doslej nismo bili vajeni. To je res. Tako v Evropski uniji, kakor tudi v NATO, je solidarnost tista, ki je jedro moči obeh organizacij. In seveda na vojaškem področju je to pa že skoraj nuja. In jaz sem zelo vesel, da so se zavezniki tako odzvali. Bi rekel tudi, velik interes je, vsaj iz dveh virov sem že dobil prošnjo, da bi delil analizo vaje z njimi, ker jih seveda zanima. Kaj bi ta vaja preskok lahko pomenila za prihodnost slovenske vojske? Bi lahko ravno zaradi takšnih vaj, ko so lahko tudi mladi videli, poslušali o tej vaji, videli vse te zmogljivosti na lastne oči, pripomogli k dvigu zanimanja za vstop v službo slovenske vojske oziroma v službo domovine? Jaz nikoli nisem dvomil v slovenskega vojaka. Slovenska vojska je bila vedno v zgodovini vrhunska vojska, če gledamo usposobljenost posameznika, tudi našo opremljenost in pa usposobljenost. Jaz mislim, da ključni problemi zadnjih let obstajajo pri pomankanju strateških vizij, predvsem pa pri pomankanju zagotavljanja potrebnih in ustreznih virov. Jaz sem prepričan, da ko bodo finančni viri omogočali dobro načrtovanje, postavljanje realnih ciljev, ko bomo začeli te cilje dosegati, da se bo seveda tudi zanimanje mladih v Sloveniji za vojaški poklic hitro dvignilo. Ko takole človek na terenu vidi zmogljivost slovenske vojske, danes v Cerkljah je vse skupaj izgledalo res mogočno, se zdi kar čudno, da pravzaprav vsako leto predsednik republike mora oceniti pripravljenost slovenske vojske na oboroženi spopad pravzaprav za negativno, nezadostno. Ja, to lahko povem svoje osebno mnenje. Jaz mislim, da je prav, da se oborožene sile ocenjuje po najvišjih in po strogih kriterijih in da se jo ocenjuje za pripravljenost tudi v primeru vojne. V končni fazi Slovenija slovensko vojsko pretežno za to tudi ima. Jaz nikoli nisem imel prevelikih težav priznati, da smo negativni. Jaz tudi vedno pravim, da v vojni umirajo odličnjaki, da je boljše v miru si postavljati realne ocene in se seveda truditi, da se te ocene dvignejo, kot pa dajati nek lažen vtis moči pripravljenosti nekih oboroženih sil, ker se potem to običajno in to zgodovina vedno znova ponavlja, plača s krvjo v prvi vojni. Približno 2500 pripadnic in pripadnikov slovenske vojske je sodelovalo v vaji Preskok 2020. Kdo so ti, ki so sodelovali? So to tisti najboljši, ki jih premore slovenska vojska? Kdo se je pravzaprav priključil? Kdo je manjkal? V bistvu so na vaji sodelovali skoraj vsi tisti, ki so operativni in so trenutno v Republiki Sloveniji. Sodelovali so predvsem enote niže taktične ravni, 10 vodov, 4 čete. Sodelovala je pa tudi celotna linija poveljevanja in kontrole, se pravi poveljstva štabi. In pa sodelovali so praktično vse rodovske enote, se pravi vse enote za bojno, nebojno podporo in pa zagotovitev.
Mislim, da se ne bova zlagala, če rečeva, da se je vendarle slovensko vojsko v zadnjih 10 letih precej zapostavljalo. Danes je minister za obrambo Matej Tonin napovedal, da bodo uredili status vojaka po 45. letu, po drugi strani pa naj bi zakonom, ki ima bojda podporo v državnem zboru, zagotovili dodatnih 780 milijonov sredstev za investicije. Kaj to pomeni? Ja, jaz mislim, da vsak vojak mora biti vesel takšnih političnih odločitev. Za mene je to nedvomno zelo dobra novica. Ampak kam bo šel ta denar? Kje najbolj potrebujemo teh 780 milijonov evrov? Kot sem rekel, jaz moram tukaj povedati svoje osebno mnenje. Kar jaz mislim, je seveda absolutno prioritetno, da Slovenija izgradi tiste cilje zmogljivosti, za katere smo se zavezali v okviru obeh organizacij, tako Evropske unije kot zavezništva. Postaviti jasne cilje in si postaviti takšne realne cilje, ki jih bomo tudi v relativno kratkem času začeli dosegati. Pa lahko rečejo, da je prioriteta tudi nekako modernizacija vojašnic in zagotovitev ustrezne opreme vojakov. Če je ta vlaganja, če so vlaganja v infrastrukturo povezana z izgradnjo zmogljivosti, ker neka zmogljivost nikoli ni samo železo, so tudi ljudje, je usposabljanje, je infrastruktura, so pogoji druge narave in če je to povezano z doseganjem ključnega cilja, potem je to točno to. Morda samo še tole, ne? Trenutna vlada, ki je nastopila svoje delo pred 3 meseci, je sprožila tudi neke vrste kampanjo, kjer skuša privabiti nove ljudi v slovensko vojsko. Ena takšnih akcij je Postani vojak. Ali je morda že obrodila kaj sadov ali se veča zanimanje za vstop v slovensko vojsko? Jaz podatkov nimam, težko komentiram. V kar sem jaz prepričan je, da je najboljši promotor slovenske vojske, ravno slovenski vojak sam. Zadovoljen, motiviran, samozavesten slovenski vojak z visokimi etičnimi in kulturnimi normami. To je, bi rekel, tisto, kar bo navduševalo mladino, da se nam bo pridružila. Morda samo še tole, ne? Politika je obljubljala, ta vlada, ki je nastopila, je to, mislim, da zapisala tudi v koalicijsko pogodbo, da bodo razmišljali o ponovni uvedbi naborništva. Ali tukaj pravzaprav karkoli veste, ali politika z vami o tem komunicira, se pogovarjate, kakšne so vaše želje? Ne, konkretno se zatem še jaz nisem ukvarjal. Uvajanje naborništva je izjemno kompleksna tema, tako na politično-vojaškem področju, kot na čisto tehničnem, organizacijskem, logističnem, tako da bi rabila posebno oddajo, če bi htela se o tem pogovarjati. Brigadir Miha Škrbinc, najlepša hvala za obisk v našem studiu. Hvala tudi vam. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, zdaj so na vrsti oglasi, ostanite z nami. Letošnja planinska poletna sezona bo zaradi ukrepov po epidemiji koronavirusa drugačna kot pretekla leta. A v Planinski zvezi Slovenije to jemljajo kot svojevrsten izziv. Na novinarski konferenci, ki so jo pripravili na Mali planini, so podrobneje predstavili nova pravila obnašanja v slovenskih gorah. Med drugim bo turistične bone mogoče deljeno koristiti tudi na planinskih postojankah. V njih še veljajo določeni higienski ukrepi in ukrepi glede spanja v skupnih ležiščih. A da bo pot varna do njih in nazaj, v Planinski zvezi Slovenije poudarjajo pomen varnega obiskovanja gora, kjer so pomembni usklajenost pohodnikove kondicije, izbrane poti in nahrbtnika. Postopek koriščanja bonov v kočah in domovih bo enostaven, trdijo na Planinski zvezi Slovenije. Planinec bo moral ob prijavi na dan prihoda ponudnika storitve obvestiti, da bo za prenočišče z zajtrkom unovčil bon. Gost bo moral imeti s seboj tako osebni dokument, kot tudi podpisan obrazec. Ponudnik bo nato v informacijski sistem finančne uprave unesel podatke o upravičencu oziroma planincu, ki bo turistični bon koristil. Finančna uprava
država pa bo na to zmanjšala dobroimetje planinca in ponudniku za opravljeno storitev tudi izplačala željeni znesek. Število nočitev v planinskih kočah se sicer v zadnjih letih skokovito povečuje. Delež tujih obiskovalcev predstavlja že več kot polovico vseh nočitev. V tujini način rezerviranja prenočitev preko spleta uporablja že preko 400 koč in letos bo spletni način rezerviranja planinske organizacije držav Alpskega loka CAA uvedla tudi PZS. Slovenci po moje bojo malo manj šli v tujino na dopust, bojo bolj doma. Tako da mislim, da bo pozitivni efekt teh vaučerjev. Razmišljamo o tem, da bo tam, kaj pa vem, bi rekel na pamet 10-20% vsekakor več obiskovalcev poleti kot do zdaj. Kaj je prednost take koče, recimo nekje v Sredogorju, v primerjavi s tistimi v Visokogorju? Ja, jaz vidim, glavna prednost, ki jo jaz vidim, je v tem, da recimo ljudje, ki ne morejo Visokogorje iz različnih razlogov, ali imajo male otroke, ali niso pač fizično toliko pripravljeni oziroma sposobni, da dobijo tudi v Nizkogorju, Sredogorju občutek, kako je v teh kočah v Visokogorju. Se pravi, mi imamo vse hrano kot Visokogorju, prenočišča, skupna ležišča. Ob koncu epidemije veljajo v planinskih kočah posebni ukrepi. NJZ je izdal posebna priporočila glede higijene in spanja. Jaz sem tudi planinc, ne, tako da vem, da so skupna ležišča, ne, in skupna ležišča so nevarnost. Ne. Če imate na skupnih ležiščih enega, ki je okužen, bo do jutra vsi okuženi. Potem je tudi gibanje v hribih. Ne? So pač poti, kjer se ne moreš na meter pa pol izogibati. So tudi ponavadi poletnem terminu gorske koče zelo zasedene. Ne? Jaz sem še svoje čase, ko sem bolj hodil, sem spal zunaj na deskah. Po spalnih vrečah, ker noter ni bilo prostora. Ker bo zaradi posebnih ukrepov v planinskih kočah posledično manj razpoložljivih nočitvenih kapacitet, na PZS priporočajo dobro načrtovanje izleta in pravočasne rezervacije za spanje. Koče v Visokogorju namreč poleti pogosto pokajo po šivih. Planinci ob polni zasedenosti pa spijo tudi po hodnikih in klopeh. Priporočila Planinske zveze poznamo, se pravi osnovne teh higijenske, se pravi držanje razdalje, upoštevanje pravil pri koronavirusu. Prenočišča so pač, tako bomo tak se držali teh navodil, ki so, se pravi, da lahko spijo skupina, ki je prišla skupaj oziroma člani istega gospodinstva, da pač ne pomešamo prenočiščih skupnih ljudi, ki pač se med sabo ne družijo. Slovenske gore obišče letno 1,7 milijona obiskovalcev. Gore so vse bolj privlačne tudi za mlade, ki fotografije in posnetke naravnih lepot najraje delijo na socialnem omrežju Instagram, ker se v gore odpravlja vse več takšnih, ki nimajo izkušenj in poti slabo poznajo, je potrebno osnovno branje zemljevidov. Letošnje leto je posebno tudi zato, ker je bila zaradi epidemije okrnjena dejavnost markacistov in zgodi se lahko, da marsikje naletimo na planinsko pot, ki je na mestih poškodovana oziroma slabo označena. PZS je tudi letos v sodelovanju z Zavarovalnico Triglav pripravila vseslovensko akcijo Očistimo naše gore, ki že 11. sezono zapored spodbuja ljubitelje gora in planin k varni in odgovorni hoji v hribe. Tokrat je vseslovenska akcija usmerjena v večjo požarno varnost planinskih koč. 52. planinskim kočam je namreč zavarovalnica podarila 152 gasilnih ampul. No in zdaj se nam je v studiju pridružil generalni sekretar Planinske zveze Slovenije Matej Planko. Dober večer. Dober večer tudi vam. Kaj je namen vsakoletne tiskovne konference, ki jo pripravite pred začetkom poletne sezone? Letos ste imeli marsikaj povedati. Ne, drugačna bo ta planinska sezona zaradi epidemije COVID-19 grozečega drugega vala. Kako drugačna? Zdaj, vedno z novinarsko konferenco pred glavno planinsko sezono nekako odpremo to množičnejše obiskovanje slovenskih gora. Letos, kot ste že omenil v uvodu, bo sezona
posebna, nekako pod vplivom dogajanja v spomladanskih mesecih. In zaradi tega imamo v Planinski zvezi Slovenije še več nalog, še več izzivov, da pravočasno o tem informiramo na eni strani širši krog obiskovalcev, da vejo, kaj pričakujejo v gorah, kaj lahko pričakujejo v planinskih kočah, kaj morajo narediti pri sebi. Na drugi strani pa tudi obveščamo naša planinska društva, ki jih imamo v Sloveniji 290, upravljavce in oskrbnike planinskih koč, da tudi oni se lahko ustrezno pripravijo in pri svojem delovanju in svojem poslovanju upoštevajo vsa priporočila, ki sedaj veljajo, vse ukrepe, in to smo nekako delali ves ta čas od sredine marca naprej. Ja, v Visokogorju so večinoma koče v tem letnem času do konca junija še zaprte, ampak tiste, ki so odprte skozi celotno leto, so bile vmes tudi neprimorene zapreti svoja vrata, zdaj so ponovno odprta že nekaj časa. Kakšne težave recimo opažate, da oskrbniki imajo pri upoštevanju higienskih standardov, kje so največji izzivi? Ja, zagotovo so največji, trenutno so največji izzivi pri zagotavljanju prenočevanja na predvsem na večposteljnih sobah in na skupnih ležiščih. Po sedanjih priporočilih lahko v sobi bivata dva ali člani istega gospodinstva ali člani skupine, ki skupaj potuje. In če vemo, da so v planinskih kočah v glavnini to večposteljne sobe in skupna ležišča, to pomeni, da je lahko tudi v sobi z 10, 15 posteljami, da bivata samo dva obiskovalca. Še bolj bo pa to prišlo do izraza v glavni planinski sezoni, in tukaj z tega mesta tudi poziv vsem vašim gledalcem, obiskovalcem gora, da si predčasno rezervirajo prenočitev, ker tako jim bodo lahko oskrbniki zagotovili to, in ob tem tudi informacija, da smo v Planinski zvezi Slovenije vzpostavljamo sedaj tudi online rezervacijski sistem za planinske koče, ki smo ga nekako prevzeli oziroma odkupili od Planinskih zvez držav Alpskega loka, to so Avstrija, Nemčija, Švica, in preko katerega bodo lahko obiskovalci tudi online rezervirali. In tukaj notar je tudi pozitivno to za same upravljavce planinskih koč, da ne bo prihajali do nekih nenapovedanih stornacij, oziroma če bo prišli do neke stornacije, bo tisti, ki je to neupravičeno odpovedal, tudi za to pusto nekaj denarja, tako kot pri vseh ostalih namestitvah pri nas in tujini. Ja, poglejva, ne, na vrhuncu planinske poletne sezone, lahko rečeva v mesecu avgustu, je naval na te koče zlasti v Visokogorju res velik. Zdaj veljajo torej nova pravila, omejeno število ljudi v skupnih ležiščih, ampak veva, kako to v teh kočah ponavadi izgleda. Planinci prihajajo pozno pod noč, včasih niti ni več prostora v teh skupnih ležiščih, ležijo po klopeh, v kuhini, po tleh, na ležalkah. Kako bo zdaj, ne? Ali ne bodo spuščeni v koče, če bomo morali spoštovati pravila? Bodo spali zunaj? Glejte, se tudi mi med to obvezno opremo v letošnjem letu, poleg te planinske opreme, ki je običajna, pač prav ustreznih čevljev, potem stvari za preoblečiti, za primer slabega vremena, za primer nizkih temperatur v Visokogorju, tudi tehnične opreme, kot so čelada, plezalni pas, samovarovalni komplet. V letošnjem letu vsem priporočamo, da imajo sabo tudi zaščitno masko in manjšo dozo razkužila. In nekako v kombinaciji z tem, jaz mislim, da v primeru nekih izrednih razmer, da bodo planinske koče lahko sprejele tudi več ljudi, saj na konc koncu moramo vedeti, da so planinske koče v prvi vrsti zatočišča v gorah, ne? In v primeru nekega poslabšenega vremena, izrednih razmer, je seveda bolje obiskovalce izpostaviti neki potencialni možnosti okužbe, kot pa jih v takih razmerah potem puščati v dolino, kjer se pa lahko zgodi kaj
tragičnega, ne, in so potem izpostavljeni veliko večjim tveganjem kot pa sam to. Ja, pogledajte, gospod Planko, ne, Planinska zveza Slovenije poziva k koriščenju turističnih bonov Slovenk Slovencev v Kočah. Se želite na ta način izogniti tudi recimo temu nekemu finančnemu primankljaju, ker ne bo toliko tujih gostov kot v preteklih letih. Veva, ta številka je bila izjemno visoka, že skoraj 50%, ne? Ja, v zadnjih dveh letih je pri skupnem številu nočitev v Planinskih Kočah, ki je znašala nekje 120 tisoč nočitev, jih je bilo dobra polovica tujcev. Ne? In mi tukaj podpiramo ukrepe vlade, Ministrstva za gospodarstvo, direktorata za turizem, ki je uvedel te turistične bone. Tudi na koncu nas veseli, da so prisluhnali našim pobudam za delivo uporabo teh bonov in jaz verjamem, da bomo s tem nekako tudi nadomestili ta izpad tujcev in pri nas že zdaj vodimo določene komunikacije z planinskimi društvi, da predvsem društva, ki upravljajo koče nekje v Sredogorju, v nižjih predelih, da obiskovalcem ponudijo tudi neke vikend pakete, družinske pakete, v katerega poleg samega prenočevanja v Planinski Koči vključijo tudi neke lokalne znamenitosti, se povezujejo z lokalnimi turističnimi organizacijami, potem zberejo podatke, kaj je pri njih možno narediti. Ne. Vsi, sploh v Sredogorju je veliko možnosti za izvajanje planinskih pohodnih izletov, potem za kolesarjenje in to je lahko super dopust za celo družino in to se da izvaja tudi potem v septembru, oktobru, ko bomo še vsi verjetno imeli kje na kakšnem turističnem bonu, kakšen ostanek in ga bomo potem na ta način lahko izkoristili in tudi na ta način nekako spoznavali lepote Slovenije in neke kotičke, ki jih pa v tisti top sezoni veliko krat spregledamo. Ob nekem morebitnem množičnem obisku slovenskih kočne na valu, vendarle morajo biti vsi ti, ki bodo prišli pa dobro obveščeni, ne, da pa vendarle razmere v Visokogorju, v Kočah niso takšne, vsaj kar se tiče higienskih standardov, kot nekje spode, ne, ni tušev, ali to ljudje vedo, ti, ki bodo prišli, ki bodo koristili bone. Ja, jaz verjamem, da bomo tudi skupaj z mediji znali to stvari povedati, oziroma tudi drugače, jaz verjamem, da smo Slovenci tukaj povezani z gorami, z planinstvom, z gorništvom, da večina to pozna. Ne. Je pa treba pri tem predvsem vedeti, da Planinske Koče poslujejo v posebnih razmerah, ne, v Visokogorju, kjer so omejeni prvič vodni viri, ne, večina teh objektov je na lastnem zbiranju vode, potem so omejeni energetski viri, ne, ker so zdaj v zadnjem času je trend ali pa naša želja, da so čim bolj samooskrbni z energijo iz solarnih sistemov ali pa vetrnih elektrarn, le izjemoma bi naj koristili tudi te dizel agregate. In vse to pomeni, da se moramo potem tudi v teh Planinskih Kočah racionalno obnašati, kot ste omenil, ni tušev, ni tudi nekega drugega komforta, so pa zato seveda tudi neke druge prednosti, ki nudijo neka taka prvobitna doživetja, zato da nekam pridemo, se moramo potruditi in potem nekako ob tem tudi seveda začutimo neko zadovoljstvo. Ja, je pa lahko rečeva planinstvo v Sloveniji res v nekem razmahu tudi zaradi popularnosti socialnega omrežja, kot recimo Instagram, lepe fotografije, lepe zgodbe, ne, veliko mladih vsako leto več. Kaj opažate, kako se obnašajo v slovenskih gorah, je ta kultura iz leta v leto boljša, kako so opremljeni, so primerno buti oblečeni? Ja, jaz moram reči, da nekako, če gledamo globalno nekako, da se ta trend ozaveščanja obiskovalcev gora, potem opremljenost obiskovalcev gora, da se izboljšuje. Ne, tudi, če se spomnemo, ne vem, 20 let nazaj ali pa mogoče še več, je bilo v slovenskih hribih problem so bile smeti, ne, in se je takrat začela kampanja Odnesemo smeti v dolino. Ne, in praktično zdaj v gorah vidimo zelo malo
recimo nekih smeti ob planinskih poteh, pa še to bolj, če komu kaj izpade nenačrtovano. Ne? Kampanja Čistimo gore poteka vsako leto, ne? Ja, poteka vsako leto. Pač Planinska zveza je s temi aktivnostmi začela že precej prej. Zdaj je začelo slovensko podjetje s tem. Tudi mi smo njihov partner, ali oni naš, kakor pač pogledamo. In tukaj noter moramo pa zdaj v zadnjih parih letih vlagamo pa napor v to, da bi obiskovalce nekako tukaj zavestili, da tiste smeti, ki so iz hribov prinesli v dolino, da jih še naj odnesejo domov in potem doma nekako ločeno odložijo v ustrezne zabojnike in nekako s tem poskrbijo, da bo ta odpadek postal lahko tudi surovina za nek nov proizvodni cikl, pa še s tem, ker ne pustijo tega v dolini ali pa pri prvi planinski koči, upravljavcu tistega objekta parkirišča ne naredijo nekega dodatnega dela pa dodatnih stroškov. Matej Planko, najlepša hvala za obisk v našem studiu. Hvala tudi vam in vsem gledalcem veliko varnih korakov v prihajajoči planinski sezoni 2020. Hvala lepa. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to je bila tema dneva. Vidimo in slišimo se ponovno prihodnji teden. Glejte Novo24 TV še naprej. Miren večer in lahko noč.